predsednica Republike Slovenije, doktorica Nataša Pirc Musar. Mlada hostesa in zimzeleni Rifter. Dobrodošel, lepo te je videti, zdaj tudi v živo. Zdaj, ti si že skoraj toliko star kot Smučarska zveza Slovenije. Večkaj, moj me še pust primer, jaz sem tudi že star skoraj 100 let in še zdaj mi gre na jug, ki sem tole gledal. Ja, dobro, ki se bo nadaljevala potem in tudi v prihodnjih letih. Lahko bi naredil tudi na skakalno šolo do stave. Ja, super. Najlepša hvala. Jankovu se je po premomu zaradi številnih težav z zdravjem po 2 letih v Rukmoldingu in 3. mesto na posamični tekmi na 20 km uspelo vrniti med najboljše. Sledi drsanje na snegu. Kipec Bloškega smučarja, Gloja je zmagala v paralelnem veleslalomu v Cortini d'Ampezzo, ki je, kar je zelo dobro vedeti, eno izmed naslednjih prizorišč zimskih olimpijskih iger leta 2026. Sledijo pa podelitve v smučarskih skokih, zatem bodo kar nekaj časa trajale, zato začenjamo s posamičnimi dosežki v ženski konkurenci. Na prvi tekmi poletih za ženske in dosegla svetovni rekord za ženske in osvojila tudi prvo mesto na skandinavski turneji, skakalni turneji za ženske, sicer pa je na posamičnih tekmah svetovnega pokala dosegla 2/3 mesta. Na posamičnih tekmah v svetovnem pokalu pa je v sezoni 2022-2023 na zmagovalnem odru pristal tudi Domen Prevc. Posamični tekmi na letalnici na Kulmu. Gremo namreč k ekipnim dosežkom v smučarskih skokih. Bloškega smučarja za drugo mesto na tekmi Dobrodošli ob slavnostnem dogodku Smučarske zveze Slovenije. Tudi letos gre za večerk šampionk in šampionov na snegu, a ima nocojšnje druženje še poseben pomen. Ob koncu 1. stoletja organiziranega smučanja v Sloveniji letošnje leto mineva tudi v znamenju izvedbe največjega smučarskega tekmovanja pri nas doslej, svetovnega prvenstva v nordijskem smučanju v Planici. Naš dan zmage bo nocojšnji večer mineval tudi kot dan spomina na stoletje slovenskih smučarskih zmag, ne le na tekmovališčih. O pomenu smučanja za Slovenijo priča tudi nocojšnja prisotnost predsednice Republike Slovenije, doktorice Nataše Pirc Musar, ki je tudi slavnostna govorka nocojšnjega večera. Gospa predsednica, izvolite. En lep dober večer vsem skupaj. Spoštovani predsednik Smučarske zveze Slovenije, gospod Enzo Smrekar, spoštovani minister za notranje zadeve, gospod Boštjan Poklukar, spoštovane šampionke in šampioni, spoštovani gostje, dragi prijatelji. Danes je poseben dan za slovensko zimsko športno družino. Ob tej priložnosti bi se vam najprej rada zahvalila za priložnost, da se pridružim tej pomembni obletnici, ko Smučarska zveza Slovenije obeležuje 100 let delovanja. Obletnice so priložnost, da se ozremo nazaj in se spomnimo zgodovine, ki je pripeljala do današnjega dne. Smučarski športi so v Sloveniji zelo priljubljeni, prve omembe pa segajo že v leto 1689, ko je bloško smučanje na slovenskih tleh opisal veliki Janez Vajkard Valvazor. Leta 1895 smo imeli v bližini Ajdovščine enega prvih smučarskih tekmovanj v Evropi, v letih 1913 in 1914 pa je Rudolf Badjura, tukaj, nedaleč stran,
v ljubljanskem Tivoliju priredil prvi smučarski tečaj za moške in ženske. Leta 1922, ja, ta nesrečni COVID je marsikaj nekoliko zamaknil, pa je bila uradno ustanovljena Jugoslovanska zimsko-športna zveza s prvim predsednikom, dr. Franom Jesenkom, ki je nato že leta 1924 postala tudi članica Mednarodne smučarske zveze. Od takrat naprej je zimske športe spremljalo veliko uspehov, ki so krepili in utrjevali slovensko identiteto. Zato mi je res v veliko čast, da lahko danes pozdravim vas, naše srčne športnice in športnike, naše junake zime. Z vašimi uspehi ste ključni ambasador naše domovine po vsem svetu. Šport je zaradi zgledov in vrednot, ki jih poudarja, zelo pomemben, saj dviguje duh celotne družbe, predvsem pa daje pomemben zgled mladim. Zato se vam želim zahvaliti predvsem zato, da nas povezujete in nam dokazujete, da moramo vedno stremeti k višjim ciljem ter si preprosto upati. Zmoremo več je vodilo v športu, ki ga moramo privzgajati že našim mladim, nanj pa se moramo prav vsi spomniti vsak dan, da bomo lahko našo Slovenijo vodili naprej v prihodnost, ki si jo želimo. Prihodnost, kjer bomo še naprej ponosni na dosežke, ki jih naša država dosega na prav vseh področjih. Pravijo, da je namreč zmagovalec tisti, ki se nikoli ne preda. Zame ste vsi športniki, ki ste tu zbrani, pa tudi tisti, ki so zaradi določenih obveznosti odsotni, pravi zmagovalci. To pa zato, ker ste se bili pripravljeni odreči marsikateremu udobju, marsikateremu trenutku prostega časa, marsikdaj je bilo težko, a ste garali naprej. Dragoceni čas ste investirali v trdo delo, naporne treninge, marsikdaj so vam pot prekrižale kakšne poškodbe, dosego ciljev pa so ovirali takšni ali drugačni izzivi. V letošnji zimi je bilo mnogo uspehov, toliko, da so me morali sodelavci ob vikendih že nekoliko držati stran pri objavah vseh možnih čestitk. A iskreno vam povem, tega ne počnem zaradi nabiranja točk, takšna pač sem, strastna navijačica, ki zelo rada gleda vse športe, celo moderni peteroboj, če ga prenašajo. Na tem mestu bi želela izraziti tudi željo, da spremenimo miselnost o prisotnosti politikov na športnih prireditvah. Prav je, da vas predstavniki države spodbujamo in navijamo za vas. Obenem pa je naša dolžnost, poudarjam, dolžnost, da vam omogočimo pogoje za nemoteno delo in razvoj vaših karier, ter tudi normalen prehod v življenju po koncu kariere. Zase lahko rečem, da bom vedno glasna navijačica vseh slovenskih športnikov in parašportnikov, prišla vas bom podpret in v 130 dneh, odkar sem postala predsednica, ste me vedno lepo sprejeli in bili veseli mojih čestitk. Ko vam čestitam, vas postavljam v ospredje, vas, ki ste vzor mnogim, tudi meni. Me pa z dodatno energijo napolnijo trenutki, ko stran od oči javnosti po telefonu ob koncu sezone na hitro poklepetam z našo Ilko in slišim ta žar, ki veje iz njenih besed, borbenost in predanost, draga Ilka. Ali pa kot pod vznožjem naše lepotice pod Poncami govorim z Žigo in mi, kot da je to nekaj povsem vsakdanjega, pove, da je bil 2 dni nazaj še v zdravniški oskrbi, na dan tekme pa je prišel spodbujati reprezentančne kolege, ker so ekipa vedno in povsod, jutri pa bo verjetno že skočil, je dodal. In skočil je, 2-krat. Veste, v takih trenutkih si rečem, Nataša, pa to je res prava pot. Tako moramo delovati, vse povsod, tudi v politiki, če želite. Ekipnega duha je med nami premalo, želim si ga več. In želim si športnega fair playa, tudi ko se ne strinjamo. Učiti in zgledovati se moramo po vas, športnikih. A vrnimo se k vam, šampionkam in šampionom.
Tudi v tej sezoni smo, tako kot vsako leto, za vas močno stiskali pesti in srčno navijali. Zlati Timi in zlati Orli, Borka, Ilka, ki gre, če je treba, s smučmi in čelado tudi po ograji. Anže, ki nas je navdušil ne samo športnimi uspehi, ampak z iskrenimi človeškimi gestami, globok poklon za to seveda. Kot nekdo, ki mu je zelo blizu enakopravnost spolov, pa priznam, da sem izjemno čustveno doživljala prve uradne polete naše Eme in vseh deklet. V tistih trenutkih sem res čutila neizmeren ponos in spoštovanje. Zato, spoštovane smučarke in smučarji, skakalke in skakalci, biatlonke in biatlonci, tekačice in tekači, deskarke in deskarji, kombinatorke in kombinatorci ter vsi ostali, iskrena hvala za vse čudovite trenutke, ki ste nam jih podarili z vašimi srčnimi nastopi na najvišji ravni. Seveda pa uspehov ne bi bilo brez vaših trenerjev in trenerk, serviserjev, fizioterapevtov in vseh ostalih podpornih članov ekip, ki se jim prav tako zahvaljujem za garaško in predano delo. Predlagam, da zato prav vsem junakom namenimo en bučen aplavz. Naj pred zaključkom dodam še, da si bom kot predsednica vselej prizadevala, da bo Slovenija država optimizma in inovacij. In prav v zimskih športih smo Slovenci skozi celotno zgodovino enih glavnih inovatorjev. Začelo se je že s prej omenjenim bloškim smučanjem, ki je zaznamovalo začetek smučanja v Srednji Evropi. Ne pozabimo na pionirja Stanka Blovtka, velikana smučarskih skokov in njegovega naslednika, žal letos pokojnega Janeza Goriška, pionirja, ki je omogočil smučarsko letenje. Razvoj sodobnega smučanja je z inovacijo tako imenovanih smuči s podaljšanim stranskim lokom spremenilo podjetje Elan. Žirovniška Alpina je eden glavnih svetovnih inovatorjev pri razvoju čevljev za smučarski tek, podjetje Slatnar pa v smučarskih skokih prehiteva vse ostale. Tudi na ta vidik moramo biti neizmerno ponosni in tudi za športne inovatorje moramo zagotoviti predvsem predvidljivo gospodarsko okolje, da se bodo lahko takšne zgodbe nadaljevale in ustvarjale nove. Spoštovane in spoštovani, Smučarska zveza Slovenije je v veliki meri prispevala k prepoznavnosti Slovenije v svetu. Svoje delo opravljate s strastjo in predanostjo ter skrbite, da so smučarski dogodki pri nas odlično organizirani in da se jih vsako leto udeležujejo številni tekmovalci in gledalci z vsega sveta. V tej zimi je poleg ustaljenih zimskih tekmovanj, ki jih organizirate, kronski dokaz za to zagotovo svetovno prvenstvo v nordijskih disciplinah v planici. Bilo je odlično organizirano, v to sem se prepričala na lastne oči. Ob tej posebni obletnici bi se vam rada zahvalila za vaš trud, garanje in predanost, ki so omogočili razvoj zimskih športov v Sloveniji in njegovo prepoznavnost v svetu. Na tem mestu iskrena hvala tudi Fakulteti za šport Univerze v Ljubljani za nudenje strokovne in pedagoške podpore. Vsi skupaj s svojim delom in uspehi ste navdih in ponos ne samo za ljubitelje zimskih športov, temveč tudi za vse nas, ki se zavedamo pomena vašega dela za našo državo. Smučarska zveza Slovenije je v teh 100 letih dosegla veliko, a verjamem, da je pred nami še veliko priložnosti, uspehov in izzivov. Zato vam želim, da greste s polno hitrostjo naprej. Včasih smuk, kdaj bo potreben tudi slalom, včasih boste morali kaj preskočiti, morda kdaj tudi kaj prekombinirati. Vmes pa šprint in ne pozabite na štafetne, ekipne ideje. In če nekoliko prilagodim znan napev, ki mislim, da ga bomo danes še slišali, nič nas ni strah, če so zimski športniki z nami. Hvala in srečno. Na gostitelj nocojšnjega večera
je predsednik Smučarske zveze Slovenije, gospod Enzo Smrekar. Cenjena predsednica republike, gospa Nataša Pirc Musar, spoštovani minister za notranje zadeve, gospod Boštjan Poklukar, spoštovani predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije, gospod Franjo Bobinac, drage športnice, športniki, trenerji in sodelavci, cenjeni gostje. Velikokrat sem morala izgubiti, da sem enkrat zmagala, me je enkrat vprašala Petra Majdič. Ravno vi, drage športnice in športniki, to veste najbolje. Na porazih ste se naučili zmagovati. To so nam dokazali tudi z rezultati pretekle zimske sezone,